zanimiva. Verjetno prvi, ker v bistvu nisem vedela, kaj pričakovati in zaradi tega, ker v bistvu nikoli nisem delala ničesar takega, tako da je bilo nekaj čisto novega. In sicer sva tukaj le s snemalcem po Fashion Weeku lovila izjave gostov, tako da v bistvu to mi je bilo nekako najbolj zanimivo in tudi najbolj tako adrenalinsko, najbolj se je dogajalo. Mislim, da je bilo vsako fotografiranje pač zanimiva izkušnja posebej in recimo največji izziv pa je bilo definitivno slikanje modne zgodbe, ker je to nekaj, kar si želim početi v življenju. Mogoče to, da sem prej družbena omrežja uporabljala predvsem za svoje namene, blogerske namene, pač za razširitev svojih zanimanj. Tukaj sem se pa srečala, kako sponzorske vsebine čim bolj prikupno, interaktivno vključiti v svoje objave. Največji izziv bi lahko rekel, da je bilo pač ufurati se v Kozmo stil, ker ga pač načeloma ne berem, niti tako pač ga prelistam, ampak nekaj se ne poglabljam in pač pol delati, ne vem, revij oziroma strani za Kozmo. Pač sem se kar malo lovil, ampak smo na koncu pač sfurati, koliko je treba. Je bil ta eye to eye, ta sneman intervju z Jurijem Bradačem, to mi je bilo tako top, ne vem, čeprav delam kot novinarka, zdaj že 5-6 let. Nisem nikoli še dobila ta za feeling, veš, da bi tle nekdo snemal in jaz bi se z njim pogovarjala, on bi meni kar govoril od Lady Gaga in ko ga je pisala, mislim, ko ga je klicala in ko mu je pisala. Kaj ne rečem, noro, hvala. Najbolj nerodna situacija se ti je zgodila? Ja, definitivno tisto, kar sem klicala enega gospoda. V bistvu sem rabila intervju za Lenko Godec in sem dobila eno številko in cel vikend, ko petek, sobota, nedelja, ponedeljek sem klicala in nikoli se mi ni javil, ni odgovarjal na sporočila. Potem sem javil ponedeljek zjutro in ugotovim, da v bistvu bil kar NY gospod. Tudi na Metelkovi, ko smo slikali modno zgodbo in sem šla prositi neke glasbenike, neke punkerje, da premaknejo svoje avtomobile in so bili tako pol goli in so me vabili na pijačo noter, tako da to je bilo zlatko. Kar se tiče samega oblikovanja, mogoče, da kakšne slike niso bile poštihtane ali pa da so pa bile slabe resolucije šle mem. Mislim, da najbolj take neprijetne situacije ni bilo, ker smo se imeli vsi skupaj res fino in če se komu kaj zalomili, smo si pomagali in skupnimi močmi vse rešili, tako da nismo imeli nekih večjih težav. Pravno in tako podobno. In mi smo pa dobili ute. Ogromno, v bistvu sem spoznala veliko ljudi, videla sem, kako se sploh dela v založniški hiši, kako je, če imaš naročnike, kako je, če delaš v timu kot fotograf, mlaj si sam, ne? In tako da zelo veliko. V bistvu sem se naučila, kako deluje neko veliko uredništvo oziroma več uredništev skupaj. Naučila sem se, da moraš vedno povedati bistvo, da moraš negovati svoje zanimanja, da moraš slediti samo sebi, pa da te občutek več nikoli ne vara. Načeloma upam na neko malo boljšo odskočno desko, da sem pač dobil neki poznanstvo, da mogoče se bodo začele stvari malo premikati v tej smeri. Če grem brati svoje tekste od pred tem pripravništvom in po njemu, ne vem, meni se zdi, da to piše druga oseba. Tako da na to sem zdaj ful vplivalo. Kaj? Sem bila že prej 2-krat v LA-ju, tako da jaz ko mi čakam, da vidim te moje prijatelje, ki sem jih tam spoznala, ki sem že zorganizirala termine in vse. Tako da to bo sigurno mega, fajn mi bo, kam šla na UCLA, ker prej sem samo enkrat bila na USC-u, to je ena druga univerza tam. In upam, da bom lahko imela ful taka predavanja, ki jih nikoli se ne bi mogla udeležiti.